Neće, ka me sjeste grna moj vrt, ti spaja trepa, ne moraš tak, no. Ma, spoštovaja do ledi, pa tut mora bet. Ja. Iz Ljubljanskega studija 136, to so vesti na vesti. Lepo pozdravljeni. Zavod 25. junij jutr pripravlja shod pri Joško Jorasu na levem bregu Dragonje, ki pa bo na desnem. Predsednik zavoda Marjan Podobnik meni, da bodo odločbo Piranskega sodišča o odstranitvi cvetličnih korit lahko izvršili na miren način. Te pa naj še men pridejo prestajt one dva cvetlična korita. K sodelovanju je povabil vse, ki želijo izraziti podporo slovenskim borcem za južno mejo. To, južna meja je v redu. Če se zgodi, da slovenska policija ne bo normalno zaščitila uradno prijavljenega shoda, če se zgodi, da slovenska policija ne bo zaščitila ljudi, ki bodo izvajali, pomagali izvajati sklep Piranskega sodišča, potem seveda bomo pozvali državljanski nepokorščini. Rekli, ne, te policije vam pa ni treba upoštevati, te države vam pa ni treba upoštevati, davko v tej državi vam pa res ni treba plačevati. Tako, nič davko plačevati. Nič države upoštevati, jaz tudi ne bom. Sam kdo bo pol avtocesto do Podgorja potegno, a? A ja, uniko bi prišli cvetlične lončke prestavljati. Podobnik je zavrnil namigovanja, da bojo na shodu nastopili Rolling Stones. A bejš ga srat, Rolling Stones. A pol ne bojo, ali kak zdaj? Tam nam bodo zapeli predim, kreslin in lovšin, Slovenija gre naprej. Zapeli nam bodo avsniki, Slovenija odkot lepote tvoje, slaki bodo zapeli Raj pod Triglavom, predvsem bo pa zadonela slovenska himna in himna Primorske, ostala Primorska, seveda iz posnetka iz CD-ja preko ozvočenja. Zunanji minister Dimitrij Rupel, a še če krko lovrati, gar pa dol po vladi, ali ka, no, se je srečo z novo izvoljenimi predstavniki slovenske manjšine v italijanski senat in deželno skupščino Furlanije Julijske krajine. Kaj pa ti tam ma zadela to on? Vzrokov za skrbi naj ne bi bilo. Sicer sem svojim sogovornikom povedal nekaj besed o odnosih med Slovenijo in Italijo, ti odnosi dobri in bodo še naprej dobri. V bistvu so tako dobri kot še nikoli v preteklosti. Gremo? Kam gremo? Kam gremo? Bi mogli kam jet? Ha? Kako reče? Ber! A ti mene malo zajbavaš? Vse najboljše za got, Marko, danes ma got, Marko. Bravo! Drugač pa, poslanci državnega zbora so ob obstrukciji večjega dela opozicije sprejeli novi kazenski zakonit, ja kaj pa zakonik. Predsednik ustavnega sodišča Jože Tratnik, Tratnikov Jože, pa je komentiral pobudo predsednika republike Danila Tirka, Tirkovega Danila, veš, to se pa ful težko sklanja, za spremembo določb ustave, ki se nanašajo na pristojnost in delovanje ustavnega sodišča. Jaz sem ful resna, to ni sploh hec. Vsekako podpiramo prizadevanja predsednika in upam, da bo njegove besede naletele tudi na odprto razumevanje v državnem zboru pri morebitnih oziroma pri pričakovanih spremembah ustave v tem poglavju. No, drugače pa predsednik Tirk, a se reče Tirk, z umlautom, imlaut. Drugače pa predsednik Tirk včeraj z redom za izredne zasluge odlikoval Franceta Bučarja. S čim se pa te on to zaslužil, kaj pa? Se ti bo Danila pa povedal. Aha, Danilo, a to je on Tirk. Naše napovanje je ena od postanja v tem popovanju, katerih so izjemne kapitele, katerih se ne počarja stanjica, ki nam pomaga, ki nam tudi bodoče pomaga na predavanju. A tak pol, ali kaj praviš? Župan Zagorja ob Savi in poslanec LDS Matjaž Švagan je pa komentiral Gorice, da naj bi zaradi notranjih trenk zamenjal stranko. Pa se to vsi rečejo, dej. No, mogoče bi nekateri hoteli, da odidem iz stranke LDS, ampak prvi prišel in tudi zadnji bom odšel zaenkrat. Predstavniki stranke Zares pod vodstvom Majde Širca
Ona je tudi eno stranko zamejala, se meni zdi. So na ministrstvo za zdravje predali podpise podpore za uvedbo brezplačnega in prostovoljnega cepljenja proti virusu HPV, ki povzroča raka materničnega vratu. Samo škaj pa meni ni jasno, kje gre na maternici je urad? A ima urad sploh? Ali urad je? Je to kakaj tipkarska napaka, urad? Včeraj se mi zdi, da prav, da vidite, da je to 11 tisoč in da je tukaj skoraj 46 tisoč podpisov, ki rabijo odgovor. Mogoče samo vprašanje, je tudi obrazložena metodologija, na tak način ste te podpise zbirali? To smo že pred več kot 6 ministri razložili vse javnosti ministrici. No, zdaj mi je pa jasno. Predsednik Zveze svobodnih sindikatov Dušan Semolič in sekretar Milan Utroša sta ob strokovni pomoči v Ljubljanskem Miklošičevem parku postavila mlaj, ki bo opozarjal na delavske pravice. Pa tako prav, ja. Samo nam bi ga tudi lahko prišli postaviti. Men se zdi, da letos je on zbolil, pa da nam omeli mlaja drugič. A ja, pa se ga bojo oni prišli postaviti, ko bojo še te cvetlične lonce predstavljali. Delavcem je danes težje kot temu mlaju. Včasih je drevo, kot je ta mlaj, v tej državi bolj zaščiteno kot delavec. So kaj pa te čelade nimel gor? Ne. Kako ne veš? Kaj pa varstvo pri delu pa še te stvari? Najde gremo naprej. Ljubljanski župan Zoran Janković je napovedal srečanje evropskih županov, ki bo 8. in 9. maja v Ljubljani, kje pa drozi. Sprejel pa je udeležence zaključnega turnirja košarkarske lige NLB, ki bo te dni v slovenski prestolnici, kje pa drozi. Zmagali najboljši, moje srce bo za Olimpijo, navil bom vsega srca, upam, da bomo zmagali, ampak ne glede na to bom vse lepo sprejel kot prijatelj vseh teh treh mest. O Novi Sloveniji pa v šetih zadevah komentar dneva Marko Štrovs. Lepo pozdravljeni. Po anketah javnega mnenja in po splošnem razpoloženju Novi Sloveniji na letošnjih volitvah v državni zbor slabo kaže. Kot članica vladajoče koalicije v svoji kadrovski funkciji in ni izpolnila vseh ciljev in ni uresničila tudi specifične cilje svojega programa. V vladi je sprejem odgovorno za nepriljubljene, vendar nujne ukrepe, pa tudi za napake in pomankljivosti, z uspehi pa se hvalijo drugi. V tesnem objemu večje koalicijske partnerice izgublja svojo samostojnost in prepoznavnost, postaja njena slabša kopija. Zato je vse bolj verjetno, da bodo njeni prejšnji volivci na jesenskih volitvah raje dali svoj glas za original, za SDS. Člani Nove Slovenije lahko ohranimo svojo samostojno stranko, če še pred jesenskimi volitvami prevzamemo nekdanjo firmo SKD, Slovenske krščanske demokrati, in se s programom vrnemo k svojim krščanskim koreninam. Kot prepoznavna stranka bi na volitvah SKD spet tekmovala za primat na desnici. Računamo na množice ljudi, ki se ne sramujejo svoje vere, ki dajejo prednost družini, ki hoče v državi red, pravno in socialno varnost in osebno in podjetniško svobodo in pogrešajo stranko, kot je bila nekdanja SKD. Sicer bodo ostali doma ali pa valili s slabim občutkom. Žal se vodstvo Nove Slovenije zapira samo vase in onemogoča debato. Predvsem pa noča sklicate kongresa, na katerem bi lahko sprejeli nujne, strateške in kadrovske spremembe. Zato sem pozval predsednika občinskih odborov, naj oni sami zahtevajo sklic izrednega kongresa, ki bi ga izvedli še pred koncem julija. Zadeve je nujno popraviti zdaj, saj bo povolitva že prepozno. Do takrat je časa še dovolj. Na kongresu bi spet prevzeli staro ime Slovenske krščanske demokrati, izvolili predsednika in organe stranke ter popravili statut tako, da bo stranka bolj učinkovita, demokratična in vredna zaupanja volivcev. Slovenija, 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 kultura. Lep sončen dan so inspirativno obarvali pevci zbora pritožb Ljubljana. Kot so časi bile, vidno se za
zaljubim vam moškega, moškega. I prepočno se zdravim po inteligenciju. Zaljubim vam moškega, moškega. I prepočno se zdravim. Mravle imamo v kuhni, mravle imamo v kuhni. Tuto dnevno sobo so že se razpasle. A jih naj ubijem, ali se naj pritožim? Mislim, da se bom pritožila, opa, pa, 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 pa. Pa še vreme, če ne bo sonca, bom šla na Preširca in se bom pritožila. Zdaj pa še odjavno špica, ali? Iz ljubljanskega studija 136, to so bile pritožbene vesti na vesti. Čeprav mi se ne pritožujemo. Lepe praznike vam želim. A sem prav povedala?